Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Zdaj, ta prispevek je nastajal, oziroma nastaja čisto slučajno, namreč ravno vidim, da tu en pajek nalaga na robe parkiran avto, kar samo po sebi ni tema za prispevek. Je pa res, da tu zdaj na veliko piše Marprom, kar je seveda novost, pa bom malo preveril tu pri gospodu, ki upravlja ravno s tem pajkom. Dobar dan, reporter Milan, zdravo. Ja. Dobar dan, Marprom pa že nalagamo, ne? Ja, no, kaj Marprom pa že nalagamo? Vse pa je isto, pač nalepka druga, gor, kaj se... Pač, če narobe parkirajo, mene kličejo, pa naložim, zdaj Marprom ni igra, vse se eno. Ja, zdaj pač zdaj peljem na autobusno postajo, to je recimo novost, no. Prej pa pač na Tezno, tam, ko smo vozili. Pa ne, me, prosim te praže, če sem prej šestko vozil, ker to... Ce... A ja, niste zaposlen? Ne, ker že delam dolgo to, dobro? A pa še en gospod je tu zraven. Dobar dan, zdravo, reporter Milan. Ja. Vaš auto? Kolik vprašanje, kaj kviz, kak je? Ne, ne, samo pač... Ja, moj auto, jaz se zdaj ne rabiš, zravom pa se režat tu. Ne, se ne, režim ja, samo... Ja, sem oškodovanec, ja. Ja, niste ravno oškodovanec, če ste pa narobe... Dobro, te pa povzročitelj, no. Kaj zdaj? Ja, narobe sem parkiral, in nalagal kamer zdaj, ne. Ključim se, on zanim, tak ne kriv, če more to delati. Dober dan! Ja, dober dan. Kaj tu Marprom piše gor? Marprom, ja. Koliko številka? Kaka številka? Linija. Kam to vozi? Kaj to pika palonca? Nekaj bolj mali je. Ja, manjši je, ja. Kam bi šli vi, gospa? Trojko rabim, po breže. To je trojka, ja. Samo tri malo bolj malo napisano. No, dajte, gospod. Da, boj tiho, ti nas. Trojka je po breže, ja. Gor lahko grem? Ja, v kabino. Kaj pa te tako visoko? Ne, se vam jaz pomagal. No, tu stopite za eno stopnico. Tam se primite, gospa, z desno roko. Op! Hvala lepa! Sama ne bi mogla! Ja, pa pol, ko prije šofer noter mo. Kaj ste zdaj naredili? Ne bodi tiho, ti. Gospod, samo da vas opozorim, da ne jote na Tezno hodili avtobus za prevzem, ko te plačali na avtobusni. Ja, vem, ja. Kaj je to zdaj? Trojka po mreže! Prosim. Pa se sem dala kartico tu not, samo ne vem, če je potegnilo. Gospa, to je tahograba, nisem jaz avtobus. Pa sva si, pa cuknijo do Pobrežja. Pa kaj si blesa, ti če grem na avtobusno. Pa vrini, prek dvojetažnega peljo na Pobrežja, kaj se taka do svija? Do avtobusa na Mlinsko grem. Pa kaj si gor, Marprom gor piše. Ja, Marprom, ja. Ja, gospa, ne, ite vun. Pobrežje, ne? Ja, trojka. Pa dobro, kaj si blesa, ti pa nehaj, no. Pa daj jo dol tam. Pa ne bom na Pobrežje se vozil. Pribrito zume, vun dajte. K Ludviku grem, danes bi bil 170 star. Pa počakaj, pa domov peli, tako že ne vem. Dobro, dragi dami in gospodje, da se ješ, ne pozabite, resnica ni plenica, vendar marsikom smrdi.